Po zadnji oddaji o Mercatorju si je direktor televizije Janez Lombergar premislil in dejal, da oddaje Pogledi Slovenije ne bo uvrstil v jesensko programsko schemo. Gre za politično odločitev, ker je ta odločitev bila nama sporočena po oddaji v Mercatorju. Zadeva je bila za predsednico vlade tako neprijetna, da ni hotela odgovarjati na drugo vprašanje novinarskega kolega Bojana Travna, ampak je raje odhitela s tiskovne konference. V oddaji smo razkrili tudi metode delovanja hrvaškega tajkuna Ivice Todorića, ki kupuje Mercator na Hrvaškem. Ni res, da ni bilo denarja za najino oddajo. V dogovoru sta denar priskrbela generalni direktor Marko Fili in njegova pomočnica Katarina Novak in to vam bosta verjetno tudi potrdila. In zdaj, ko se je RTV naročnina povišala, bo v dodatno blagajno prišlo približno še 2,6 milijona evrov in res ni nobenega razloga, da bi to, ekonomskega razloga, da bi to oddajo ukinel. Danes sva na vrsti midva, jutri ste lahko na vrsti vi. In v bistvu gre samo za to, ali bomo imeli še pri nas svobodno, neodvisno raziskovalno novinarstvo, ki bo gledalo pod prste politiki, kapitalskim lobijem, ali pa bomo novinarji postali samo prenašalci PR sporočil.